Na katerem delovnem mestu ste trenutno zaposleni in katere so vaše glavne delovne zadolžitve? Trenutno sem zaposlen na delovnem mestu vodje terminala v Luki Koper, avtomobilskega terminala, in glavne moje zadolžitve so, da skrbim za avtomobilski terminal v sklopu Luke Koper. Kako ste ob iskanju zaposlitve na kopnem izvedeli za vaše delovno mesto? V Luko Koper sem prišel kot svetovalec za pomorstvo in izvedel sem preko kolegov. Kako dolgo ste že zaposleni na sedanjem delovnem mestu? Ali lahko na kratko opišete vašo karierno pot do danes? Moja karierna pot do danes, začel sem na prvi barki sem bil s 17 leti in nato sem plovil do mojega 40. leta. Pri 40 letih sem, bom rekel, začel z nekim familiarnim življenjem, sem dobil otroka in na podlagi tega sem se odločil, da bom zapustil ladjo. Ko sem zapustil ladjo, sem si iskal službo na kopnem in se mi je prikazala prilika v Luki Koper. V Luko Koper sem prišel kot svetovalec uprave za pomorstvo in po manj kot enem letu sem nastopil na mesto vodje terminala za avtomobile. Katere izkušnje in kvalifikacije ste imeli pred prijavo na to delovno mesto? Izkušnje sem imel predvsem iz pomorstva, kar mi je, bom rekel, v mojem poklicu zelo pomagalo, saj ljudje v Luki Koper, ampak na splošno v lukah, razumejo logistiko samo od luke naprej. Medtem pomorci pa razumemo tudi logistiko do luke, kar nam v bistvu na tem segmentu zelo pomaga. Katera znanja in veščine so potrebna za to delovno mesto? Znanje in veščine, zelo dosti pomagajo znanja in veščine, ki sem jih pridobil v moji pomorski karieri, in moraš imeti tudi določene znanja in veščine, kar se tiče korporativnega upravljanja. Katere osebnostne lastnosti, torej fizične sposobnosti, osebnostne lastnosti in zanimanja, se vam zdijo pomembne za to delovno mesto? Za to delovno mesto se mi zdi pomembno predvsem, da znaš voditi ljudi. In v naši pomorski karieri, posebno če si bil kapetan dolge plovbe ali pa chief, si se tega na ladji naučil, saj na ladji se naučiš voditi ljudi v ekstremnih okoliščinah, kar ti, bom rekel, potem zelo pomaga v nadaljnji karieri. Ali vam je delodajalec na tem delovnem mestu nudil kakšna usposabljanja in katera so to bila? Delodajalec nam konstantno nudi vrsto usposabljanj in gre za usposabljanja na vseh področjih, od kvalitete do vodenja ljudi, do novih zakonov, tako da res v Luki skrbijo za nas, kar se tiče usposabljanja. Kako poteka vaš delovni dan in katera so vaša običajna opravila? Torej, moj delovni dan poteka predvsem v smislu, da skrbim, da na terminalu poteka vse gladko, da vsi procesi potekajo gladko, ter normalno sem vključen tudi ne samo operativno, ampak tudi skrbim za terminal komercialno, to pomeni pridobivanje novih strank, raziskave tržišča in predvsem pridobivanje novih poslov. Kaj vam je pri vašem delu najljubše? Pri mojem delu mi je najljubše to, da sem še vedno v stiku z mojim bivšim poklicem, še vedno hodim na ladje, še vedno nadzorujem ukrcaj in izkrcaj ladij, v bistvu, kar sem počel v prejšnjem poklicu. Ali ima vaše delo tudi kakšne večje slabe strani? Ja, slabe strani so v tem, da pač si menedžer, da imaš pogodbo za 4 leta, in po izteku te pogodbe ne veš, kaj se bo s tabo dogajalo. Kako mislite, da se bo vaša poklicna pot razvijala v prihodnje?
V prihodnje mislim, da se bo moja poklicna pot razvijala v tej smeri nekako, ker ko dosežeš, bom rekel, nek nivo, pridobiš tudi določena poznanstva, izkušnje in si na tem segmentu poznan, zapisan in tudi če ne nadaljuješ delo v sklopu Luke Koper, ampak v sklopu Luke, obstoječega delovnega mesta, še vedno pridobiš toliko izkušenj in poznanstv, da imaš možnost za nadaljevanje kariere v istem segmentu, ampak lahko tudi kje drugje. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki želi delati na enakem delovnem mestu, kot je vaše? Nasvet bi dal takšen, da zelo pomembne so izkušnje na ladji, ne? Vendar je tudi pomembno, da v procesu, ko je na ladji, poskuša si zagotoviti čim večjo izobrazbo. Ne? Ker enkrat, ko prideš, bom rekel, na kopno, ne, gledajo vsi tudi izobrazbo. Ne. Tudi kljub temu, da si bil recimo kapetan na ladji, ni dovolj samo kapitanski izpit, ampak je potrebna čim višja izobrazba. Ne. Tako da jaz vsem, ki plovijo, bi svetoval, da se v tem času čim više izobrazijo. Kakšen nasvet bi dali nekomu, ki se še odloča o svoji poklicni poti in razmišlja tudi o zaposlitvi na delovnem mestu, kot je vaše? Jaz bi dal tem mladim ljudem pač, da grejo na ladjo, da so na ladji v tej fazi, dokler ne začnejo z neko družino, ne? Da si pridobi nekih 10-15 let izkušenj na ladji in potem, da začne razmišljati o delu na kopnem.